Hiperbarično komoro je pred 6 leti v dopolnitev zdravstvenega rehabilitacijskega programa, ki ga izvajajo v Termah Čatež, ponudil zasebnik. Komoro je zdaj premestil v ambulanto Brežiške bolnišnice. Stroški, ki smo jih imeli ob renovaciji, so znašali približno 40 000 evrov. Sama hiperbarična komora pa vemo, da v sklopu za samo plinsko postajo pa znese okoli 350 000 evrov. Učinek hiperbarične komore je znanstveno utemeljen. Gre za to, da se na ta način poveča delež kisika raztopljenega v plazmi. Prvenstveno je namenjena zdravljenju dekompresijske ali potapljaške bolezni in pri zastrupitvi z ogljikovim monoksidom. Največ se pa uporablja za zdravljenje kroničnih ran, ran, ki se ne celijo, potem kroničnih vnetnih črevesnih bolezni, vse komplikacije, ki so povezane s sladkorno boleznijo, gangrene, potem poobsevalne poškodbe, iskemične poškodbe. Prav tako ima blagodejni učinek na živali, zato bodo v Posavju začeli s proizvodnjo hiperbaričnih komor za namene veterine, je napovedal Kodrič. Teh hiperbaričnih komor praktično ni v Evropi, proizvajalcev ni in vidimo tu dobro možnost, da se, rečem temu tako, pozicioniramo na tem področju. Ne. Kot je dodal, so se za pokrivanje področja veterine odločili zato, ker je manj zahtevno pridobiti potrebne certifikate.